Okrepljeni napadi na stranko SDS in Novo 24 TV ravno v tem času niso na ključje. O dolgotrajni oskrbi tudi na gospodarski zbornici Slovenije. Znanjem in izkušnjami za zdravo srce. Kulturni praznik v Muzeju slovenske osamosvojitve. Za Trumpa je Maduro nezakonit voditelj. V Ankari so prekinili pogovore med Rusijo in Turčijo o zaustavitvi spopadov. Draga gledalka, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Gledate novice na Nova 24 TV. Kar smo napovedovali, se je izkazalo za resnično. Spletni portal Necenzurirano je bil ustvarjen zgolj zato, da bi blatil politiko Janeza Janše in medijev. Lastnik portala Martin Odlazek se je odločil za preverjeno ekipo, ki je predtem izvrševala medijske umore na Sijol.net. Kot pravijo poznavalci, panika na levi nastaja, ker je v nastajanju nov medijski projekt, ki bo na evropski ravni ustvaril televizijsko mrežo s konzervativnim predznakom po vzoru ameriške Fox News. Kar smo napovedovali, se je izkazalo za resnično. Spletni portal Necenzurirano je bil ustvarjen zgolj zato, da bi blatil politiko Janeza Janše in medijev, ki o prvaku SDS poročamo dejstveno. Tako so samo v zadnjih dveh dneh na omenjenem spletnem portalu objavili kar tri članke, v katerih hkrati zlivajo svoj žolč na Novo 24 TV in na stranko SDS. Za začetek so napletli že večkrat slišano zgodbo o madžarskem vmešavanju v slovensko politiko, ki pa se je še vsakič izkazala za laž. Lastnik portala Martin Odlazek se je sicer odločil za preverjeno ekipo, ki je predtem izvrševala medijske umore na Sijol.net, torej Primoža Cirmana, Vesno Vukovič in Tomaža Modica. Omenjene novinarje je zadnje čase plačeval sicer državni Telekom, ta pa je z mediji naredil nekaj 10-milijonsko luknjo. Da gre sicer za običajne pisune, ki pišejo po naročilu lastnikov, se je že večkrat potrdilo, da so svetlobna leta od raziskovanih novinarjev, pa priča tudi podatek, ki so ga zapisali v članku na Necenzurirano. Petra Šaca so razglasili kar za predsednika upravnega odbora Nove 24 TV, čeprav bi že z nekaj kliki na Gvinu prišli do prave informacije, da to mesto zaseda dr. Vinko Gorenak. Da je kredibilnost Cirmana in Vukovičeve globoko pod vprašajem, je opozoril davčni strokovnjak Ivan Simič, ki je na Twitterju zapisal, da sta o njem leta in leta pisala laži. Torej, glede novinarjev Primoža Cirmana in Vesne Vukovič lahko povem samo, da za mene niti slučajno nista kredibilna novinarja, kajti glede na to, kar vem, kaj sta o meni pisala in kar je bilo res, pisala sta pa skoraj, tako rečemo, 90% laži, sploh zadnji članek, ti večji, ki je bil objavljen maja 2014, zaradi katera sem tudi vložil tožbo, tako da ona dva sta ostrala, da sta imela tak svoj vir je lahko bil izmišljen, pa ni bil izmišljen, v glavnem sta lagala. Pozneje sem tudi, ko sta ona dva zapustila časopisno hišo Dnevnik, smo časopisno hišno Dnevnik podpisali nek dogovor, v kateri so oni, časopisna hiša Dnevnik, priznala, da sta novinarja nista pisala resnico, ker je to bilo dokazano in to je bilo za mene dovolj. Zaradi tega jaz njunim zapisom ne verjamem, tudi ne vem, kdo so njuni viri, tako da vsem gledalcem priporočam, da njune zapise jemljete za rezervo. Če lahko dejstvu, da imajo določena privatna madžarska podjetja delež v slovenskem privatnem mediju, rečemo vmešavanje v slovensko politiko, mar to pomeni, da se v slovensko politiko vmešavajo tudi Srbi, ki si lastijo Fruktal, Hrvati, ki imajo v lasti Mercator, Švicari, ki imajo v lasti Lek. Seveda ne, za zbrano druščino sta problematični zgolj Nova 24 TV in revija Demokracija, ker so jih v javni prodaji kupili državljani Slovenije in so jih zatem dokapitalizirala zasebna madžarska podjetja.
O vsem napletanju glede denarnih tokov pa trojica ne zna povedati niti tega, kaj točno ni v redu. Zasebniki lahko prosto razpolagajo svojim lastnim denarjem in ga vlagajo oziroma zapravljajo po svoji presoji. Stojan Petrič je na tak način kupil delo, pa so se ti novinarji kdaj vprašali, od kemu denar, ali pa skladu York iz Luksemburga novemu lastniku Mladine. Zanimivo je tudi, kako necenzurirano vidi težave z madžarskim denarjem, ki naj bi bil povezan z madžarskim premijejem Viktorjem Orbanom. Po drugi strani pa nimajo nikakršnih težav s financiranjem, ki ga George Soros preko svojih fundacij zagotavlja raznim levičarskim organizacijam v državah po svetu. Ob tem bi lahko, če že govorijo o necenzuriranem, razkrili tudi, iz kakšnih virov se financira necenzurirano. Nova 24 TV je namreč nastala z zasebnimi prispevki in deleži ter deluje na podlagi oglaševalskih prihodkov podjetij. Po drugi strani se levičarski mediji netransparentno napajajo iz denarja, katerega sledi vodijo v kriminal. Pri tem ni izjema niti lastnik spletnega portala Necenzurirano Odlazek, ki je bil pravnomočno obsojen na 6 mesecev hišnega zapora zaradi zlorabe položaja pri prodaji delnic Gorenjskega tiska. Da se SDS napaja z madžarskim denarjem, je v svoji kolerični maniri izjavil tudi nekdani predsednik vlade Marjan Šarec, a se je, ko je dojel, da širi laži in neresnice, opravičil. Seveda se je Šarec opravičil zato, ker se zaveda, da se je lagal in bi na sodišču izgubil. Urednik portala Spletni časopis Peter Jančič je prepričan, da gresta Šarec in Necenzurirano po poti karbe in dela. Lejte, ko berete pa trditve, ne, ali pa članke o tem, da je da nekdo pač pravi, da je stranka financirana iz tujine, je to popolnoma ista stvar, kot je to, kar je bilo zapisano nekoč na naslovnici Dela o tem, da je pač Patria iz tujine financirala stranko. Te stvari so preverljive, imamo računsko sodišče, ki tudi preverja poslovanje političnih strank, imamo tudi sodišča, v tistem primeru se je izkazalo do konca tudi na ustavnem sodišču, da je šlo ne samo za neresnico, ampak po tistem, kar je napisal ustavni sodnik Rok Čeferin, tudi popolnoma očitno laž. In novinar in mediji točno vedo, da lažejo in so to namerno objavili pač za namene politične propagande in istemu dogajanju smo priča tudi zdaj. Če je zgodba o tem, da neki tuji poslovneži, mađarski, avstrijski, ameriški, ne, vlagajo v slovenske medije, to ni financiranje politične stranke. In zakaj potem taka panika na levici zaradi Nove 24 TV? Ker nastaja nov medijski projekt, ki bo na evropski ravni ustvaril televizijsko mrežo s konzervativnim predznakom po vzoru ameriške Fox News. Levičarskim lažem se očitno obeta dokončen konec tudi na mednarodnem nivoju. Na zahtevo poslanca Jerneja Vrhovca bodo poslanci jutri v odboru za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo na nujni seji obravnavali odločitev specializiranega državnega tožilstva, da opusti pregon zoper domnevne storilce zlorabe položaja v primeru Farrokh. Zato je ekonomist Rado Pezdir 23. januarja letos specializiranemu državnemu tožilstvu naznanil sum storitve kaznivega dejanja zoper kriminaliste Nacionalnega preiskovalnega urada NPU. O Pezdirjevi pobudi za pregon konec januarja smo sicer poročali redki mediji. Danes pa iz javnega denarja, financirana RTV Slovenija, poroča, da je specializirano državno tožilstvo zoper tiste, ki smo o Pezdirjevi naznanitvi suma kaznivega dejanja strani NPU poročali. Specializirano državno tožilstvo uvedlo predkazanski postopek. Že nekdanja ministrica za notranje zadeve Vesna Gerke Žnidar je leta 2017 odredila interni nadzor nad delom policije v prvi preiskavi iranskega primera. Izkazalo naj bi se, da je tedaj policija delovala v nasprotju z zakoni in standardi policijskimi praksami in je posledično nezakonito odprla in zaprla primer ter ga s tem dejansko prikrila.
Dolgotrajna oskrba je pomembna in čim prej jo je treba vzpostaviti, tako menijo tudi predstavniki Gospodarske zbornice Slovenije in predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Svoje rešitve so predstavili na današnji konferenci, ki pa se je niso udeležili predstavniki Ministrstva za zdravje. V organizaciji Gospodarske zbornice Slovenije in predstavništva Evropske komisije v Sloveniji je potekala konferenca o kakovostni in dostopni dolgotrajni oskrbi. Da je stanje alarmantno, nam lahko povedo podatki, ki jih je predstavila dr. Alenka Oven, direktorica Inštituta za dolgotrajno oskrbo. Vsak peti Slovenec potrebuje pomoč drugih. 13,3% ljudi na stopni tveganja revščine. 16,2% na stopni tveganja socialne izključenosti. Največji delež čakajočih nad dopustno čakalno dobo je pri stopni nujnosti zelo hitro, kjer na prvi pregled čaka 74% vseh čakajočih. V letu 2018 je bilo zaradi bolniške odsotnosti delovno aktivnih oseb skupaj izgubljenih 14,780,930 koledarskih dni, kar je okrog 1,5 milijona dni več kot v letu 2017. Kljub temu, da so podatki močno zaskrbljujoči in da je tematika pereča, pa so se na Ministrstvu za zdravje odločili, da se konference kljub prijavljeni udeležbi ne udeležijo. Ob tej priliki zagotovo dolgujem tudi pojasnilo, da so svojo prisotnost na konferenci v zadnjem hipu odpovedali predstavniki Ministrstva za zdravje. Generalna direktorica GZS Sonja Šmuc je izpostavila, da je trenutni sistem dolgotrajne oskrbe neučinkovit, neenoten in zakonsko urejen z različnimi predpisi. Če želimo imeti dober sistem, mora ta biti enoten. In da Sloveniji potrebujemo ureditev dolgotrajne oskrbe skozi enovit sistem. Enovit sistem, ki bo znal nagovoriti in povedati, kakšne storitve štejo pod dolgotrajno oskrbo. Torej, kaj je to, kar bomo zagotavljali? Kako bomo to zagotavljali? Kakšna bo mreža? Ali bo javna, ali bo zasebna, ali bo kombinirana? Kako bomo to financirali? Skozi javna sredstva, torej proračun, skozi sistem socialnih in zasebnih zavarovanj, skozi kombinacijo in s katerimi kadri bomo te naše potrebe v bistvu tudi jim zadostili. Tudi ona je opozorila na manko predstavnikov Ministrstva za zdravje. Očitno vse vedo in ne potrebujejo pomoči za sistemske rešitve. Morda je dobro vedeti, da odgovore imajo in ne potrebujejo slišati mnenja drugih, da ne potrebujejo sodelovanja z socialnimi partnerji, ne potrebujejo slišati stroke, ampak da verjetno lahko samo pričakujemo odličen izdelek, pod katerega se bomo z veseljem vsi podpisali in ga podprli. Tudi vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji ni mogel skriti svojega razočaranja. Pri dolgotrajni oskrbi gre namreč za vse evropski projekt in za zavezo Evropske komisije. Tudi jaz bi se rad pridružil že izraženem razočaranju, da je Ministrstvo za zdravje tako rekoč tik pred konferenco odpovedalo svojo udeležbo in s tem zamudilo priložnost za širok pogovor s ključnimi deležniki na tem pomembnem področju. Stančič je poudaril, da pri dolgotrajni oskrbi ne gre le za starejše ljudi, pač pa za vse tiste, ki potrebujejo pomoč, bodi si zaradi nesreče pri delu, bodi si zaradi invalidnosti ali bolezni. Gre za celovit sistem reševanja stisk ljudi. Dolgotrajna oskrba še zdaleč ni zgolj namenjena starejšim in je ne zahteva le staranje prebivalstva. Nažalost, to novo obliko socialne zaščite v vedno večji meri potrebujemo prav vsi, in to v popolnoma vseh starostnih skupinah. Terjajo številne nevrološke bolezni, kapi, raki, bolezni hitrega načina življenja, posledice raznih nesreč, pa ne samo na cestah, ampak tudi med prostim časom, smučiščih in tako naprej. Ker nesreča nikoli ne počiva, je nujno, da čim prej uredimo to področje za naše starejše in za vse druge, ki bi jih usodno prizadela nesreča ali bolezen. Da se lahko kdorkoli od nas znajde v situaciji, tako rekoč čez noč, da potrebuje dolgotrajno oskrbo in nego in prav zaradi tega je nujno, da najdemo ustrezne sistemske rešitve na tem področju.
Konferenca je predstavila veliko rešitev in možnosti za vzpostavitev dobrega sistema dolgotrajne oskrbe v Sloveniji, a vsa razprava je padla na gluha ušesa. Oblast pa tudi, če je odstopljena, ne posluša, oni še naprej ščitijo neučinkovit in koruptiven sistem, katerega cilj je bogatenje posameznikov in ne pacijenti. Dokler bo oblast ignorirala stroko in si zapirala oči pred nujnimi spremembami, bo Slovenija počasi drsela med države tretjega sveta. Obskurni interni portal, na to pa še Pop TV, sta se komično sinhronizirano in brez kančka samoironije drug za drugim spravila raziskovati mađarske medijske investicije v Sloveniji. Oni sami pa so povsem odvisni od sponzoriranja državnih medijev. Izgube Planeta TV v lasti državnega podjetja pokrivamo davkoplačevalci. Javna televizija je državna in se napaja iz davkoplačevalskega denarja. Vsi trije glavni tiskani mediji so eksistenčno odvisni od državnih investicijskih projektov. Da si v takšni mlakuži nekdo upa spraševati, zakaj je zasebno tuje podjetje investiralo v zasebnega domačega založnika, je višek cinizma in znak, da so akteri globoke države vedno bolj obupani. Da gre za odkrit politični pogrom, pove dejstvo, da je bil prispevek Pop TV na sporedu takoj za prispevkom, v katerem so govorili o tožbi stranke SDS proti premijeju odhajanju, ki je javno v sramoto svoji funkciji stranko SDS obtožil financiranja iz Mađarske, kar je računsko sodišče eksplicitno zanikalo. Njegovo pobalinsko opravičilo s pomežikom svoji skrajni levi anti-Janša volilni bazi je bilo pokrito z nahitro skupaj z metanim prispevkom o mađarskih investicijah v nova obzorja s tisočkrat ponovljenimi dejstvi, ki za nikogar niso nekazansko, ne upravno sporna. Slovenija na koronavirus ni pripravljena, ne glede na to, kaj nam govorijo pristojni. Poslanska skupina SDS je zato na predsednika odbora Državnega zbora za zdravstvo Franca Trčka naslonila zahtevo za sklic nujne seje, na kateri bi obravnavali pripravljenost Slovenije na novi koronavirus. Kot so sporočili iz stranke SDS, pričakujejo podrobno in celovito razpravo o pripravljenosti naše države na nevarnosti, ki jih prinaša koronavirus. V zahtevi za nujno sejo odbora so v SDS spomnili, da je Svetovna zdravstvena organizacija z nedavno razglasitvijo koronavirusa za globalno grožnjo javnemu zdravju dvignila stopnjo pozornosti in s tem zavezala države, da aktivirajo načrte pripravljenosti, če jih še niso. Poudarili so, da so številne države prebivalstvo že svetovale naj ne potujejo na Kitajsko, več letalskih družb pa je začasno prekinilo povezave s to državo. Poslanci SDS zato predlagajo sklepe, s katerimi bi parlamentarni odbor za zdravstvo vladi, ki opravlja tekoče posle, in ministrstvu za zdravje naložil naj dnevno poročata in seznanjata javnost o morebitnih sumih na okužbo s koronavirusom v Sloveniji. V Kamniku je potekala okrogla miza z znanjem in izkušnjami za zdravo srce Slovenije, ki jo organizirajo ob koncu projekta Odprta vrata kmetij. Na okrogli mizi sta sodelovala etnolog Janez Bogataj ter svetovalka, koordinatorka za kmečko družino in dopolnilne dejavnosti Barbara Lapuh. Število kmetijskih gospodarstev v Sloveniji se konstantno zmanjšuje že od leta 2007, ko jih je bilo v Sloveniji za dobrih 7% več kot v letu 2016. Kmetovalci se soočajo s številnimi težavami, med drugim tudi kako prenesti znanje v prakso na področju kmetijstva, gospodarstva in prehrane, zlasti med mlade, ki niso posebno zainteresirani za to področje. Res je, da mogoče se v zadnjih letih nekoliko več govori o podeželju, nekoliko več v tem tradicionalnem načinu življenja in tudi to pripomore k temu, da mogoče kdo spremeni samo miselnost. Je pa res, da je mladih kmetov saj na tem našem območju premal, mogoče še premalo pa tistih, ki bi spreminjali podeželje, ki bi se mogoče začeli gledati na podeželje z nekih drugih zornih kotov. Je pa Doman eden izmed redkih, ki je pokazal, da je možno ustvariti kmetijo praktično iz nič, da je to možno, če imaš voljo in predvsem znanje. Slednjega namreč pri mladih primanjkuje. Problem pa tiči v šolstvu. Otroci imajo veliko interesnih dejavnosti
In mislim, da tudi ta je ena taka interesna dejavnost, bi bila lahko interesna dejavnost, se pravi obisk kmetije. Zaradi vprašanja, kako obdržati mlade na podeželju in še ostalih aktualnih problemov, ki so na področju pridelave hrane, je Las srce Slovenije izvedel projekt Odprta vrata kmetij. Osnovni namen projekta je bil predstaviti širšim skupinam, kako poteka sama predelava in pridelava izdelkov. Pri tem pa so se predvsem osredotočili na vrtce in šole. Upam v prihodnosti, da predvsem v tem jesenskem času, takrat, ko je ta, se pravi, ta predelava poteka, ta je cirka 3 mesece, da se lahko posamezne skupine seveda najavijo in prav tisti dan prikažemo tudi ves postopek. Torej vse v rokah pristojnih, da naredijo korak v pravo smer, da kmetijstvo ne bo šlo v pozabo in da se bodo ljudje začeli zavedati, da je domača hrana kakovostna. Vse države imajo kmetijstvo za svojo strateško panogo. Samo pri nas se res zelo slabo na to razumemo. Ne? Imamo pogoje, imamo tudi znanje, samo ti pridelki ne morejo biti konkurenčni tej cenjeni, uvoženi hrani, ki je praviloma resnično slabše kvalitete. Kajti, če se ozremo okoli, lahko vidimo, da je Slovenija hribovita dežela, a na teh področjih ni nobenega razvoja. Starejši, ki so vezani na zemljo, se še trudijo, mladi pa nimajo trdnega zagotovila, da je to njihova prihodnost. Če gledamo mejo Slovenija-Avstrija, na avstrijski strani se vse splača, tam je vsak staro drevo ohranjajo s pomočjo države, dobi drevo ploščico, v teh dreves je vse pobrano, je vse predelano, je vse prodano. Nihče ne vpraša za ceno. Pri nas se ne splača nič. In pri nas kmetje, recimo na Koroškem, stare stoletne hruške, sekajo za drva. Ta les je zelo vreden, samo torej, da je res škoda, to je ne škandal, to je žalostno, a ne? Žalostno je tudi to, da država nima splošnega znanja oziroma razumevanja do tega področja. Tako da nimo otroci v vrtcih in šolah v večini ne jedo domače hrane. Preden je sploh prišlo do teh shem, pravzaprav omilitve pogojev glede javnih naročil, so starši zahtevali, da je iz ene kmetije, ki predeluje mleko in ima mlečne izdelke, to se pravi sire in jogurt, da se iz te kmetije, da šole iz te kmetije jemlje njihove proizvode. Ker bo Slovenija prihodnje leto del projekta Evropska regija gastronomije, pa imamo odlično priložnost, da manjkajoče stvari izpolnimo. Kot pravi etnolog Janez Bogataj, da negativne stvari popravimo in da se o izkušnjah drugih članov te verige seznanimo in da spoznanja ne prekopiramo, ampak jih predvsem kapiramo. V muzeju slovenske osamosvojitve je potekal literarni večer v čast slovenskemu kulturnemu prazniku, ki ga je organiziralo Združenje za slovensko besedo. Sodelujoči so počastili kulturni praznik z recitalom slovenske poezije, odzvali pa so se tudi na državno proslavo. V muzeju slovenske osamosvojitve je potekal literarni večer v čast slovenskemu kulturnemu prazniku, ki ga je organiziralo Združenje za slovensko besedo. Predsednik združenja, dr. Stane Granda, je uvodoma povedal, da je literarni večer tudi odziv na državno proslavo, ki je presegla vse mere dobrega okusa. Potrebna je reakcija. Prvič mora biti reakcija na to, da so bili spregledani slovenski pesnik in pisatelj, katerim je prvenstveno to namenjeno to, bi rekel, so prišli nagrade. In druga zadeva, ki je pa ta, da tudi program je bil pravzaprav za Slovence žaljiv. Večer se je začel z elegijo našim rojakom, ki jo je prebral eden od dveh gostov večera, pesnik Tone Kuntner. Pesem opeva zaničevanje lastnega naroda, lastne kulture in tradicije in kliče k ljubezni do domovine. Bratu svojih, ni ti mar, kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuje, zaničuješ, starih šek se zgublja sled, pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čast si led. Tiho pesem. Bolečine ne razglaša naših ran. Če ne čast, te naša gine. Domu, kranc moj, zvest postan.
Obžaljivo državno proslavo ob slovenskem kulturnem dnevu se je obregnil tudi drugi gost večera, publicist in novinar Igor Pirkovič, ki ne more razumeti, kako se lahko na lastni kulturni praznik norčujemo iz nas samih. A si predstavljate vi, da bi imeli Francozi Prešerna in na glavni državni proslavi, da ga ne bi spoštovali, da bi ga črtili, da bi se delali norca z njega in da bi preizkušali potrpljenje normalnih, spoštljivih ljudi? Večer je minil ob branju slovenske poezije, pa tudi avtorskih pesmi obeh pesniških gostov, a ta poezija je drugačna od tiste, ki jo promovira levičarska srenja. Pirkovič je pojasnil, zakaj. To zdaj je zamolčana poezija, kar boste slišali. Večina te poezije je zamolčane, zato ker ne blati domovine, zato ker opeva njeno veličino in zato ker se spoštljivo obnaša do slovenske biti, do slovenske sedanjosti in preteklosti. Pirkovič je po odzivu na državno proslavo prebral eno svojih pesmi z naslovom Ne žalite več domovine, ki lahko v normalnem gledalcu spodbudi refleksijo na stanje duha v moderni slovenski družbi, ki zaničuje svoj narod, svojo kulturo in svoje korenine. Ne žalite več domovine, saj ne, da ni prav, ker bi jo prizadelo, saj ne, da bi šlo do srca in globine, a sebe črtite in vas bo bolelo. Ne žalite več domovine, češ da je zaplankana, da je vsa bedna. Dovolj mi je tega, ker dan več ne mine, da ne bi ujel, kako malo je vredna. Ne žalite več domovine. Preveč je do zdaj že prenesla trpljenja, preveč naužila se že bolečine, a je preživela zaradi življenja. Danes je ljubiti svojo domovino narobe, vsaj tako nam pravijo profesori iz rdečih fakultet in levičarski mediji. Biti ponosen na Slovenijo, biti ponosen na svoj narod in na njegove dosežke je danes greh, je nekaj zavržnega. Granda meni, da je edini pravi odgovor tem poskusom še več domoljubja in še več slovenske pesmi. Glede na to, da kot je Žigor povedal, pravzaprav danes govoriti o narodu, izkazovati narodna čustva, to je ruralno, to je nekje tako, bi rekel, najbolj zaničujočega. Je pa najbolj fino, da se temu pravzaprav odpremo res tako pravo domovinsko poezijo, ki je vedno bila, pa tudi vedno bo, se vsak človek ima pravzaprav svoj dom. Literarni večer Združenja za slovensko besedo je dokazal, da smo Slovenci kulturen narod, da pesmi naših dedov in sodobnikov lahko zbudijo naša čustva do domovine, ki nas je rodila, da so modrosti preteklih rodov še kako žive in da ne potrebujemo pačenja, nastopaštva in odkritega norčevanja iz Slovenije, da smo kulturni. Večer v muzeju VSO je bil tako bolj državna proslava kot pa tista uradna, a tako kot večina domoljubja zamolčan. Še več novic in zanimivosti, komentarjev najdete na našem spletnem portalu, zato zdaj v studiju pozdravljam kolego Aleksandra Ranta. Lepo pozdravljen, Aleksander. Lepo pozdravljena, Aleksandra, lepo pa pozdravljam tudi vse gledalke in gledalce, ki spremljate Novo 24 TV. Tudi na našem spletnem portalu veliko zanimivih novic. Začenjamo s tole. Tudi Tanja Fajon je v službi Madžara, nekoliko čuden naslov se vam bo zdelo, pa vendar to je odziv na vsa pisanja režimskih medijev o tem, kako se Nova 24 TV financira z zlobnim madžarskim denarjem. Ne vemo sicer, zakaj bi bil bolj zloben od tistega denarja, ki ga madžarski žid George Soros daje Tanji Fajon, ki se je znašla na njegovem plačilnem listu, s tem, da tam gre dejansko za denar za politične namene. Pri nas pa presodite sami. Tukaj imamo pa še eno zelo zanimivo novico, ki se tudi tiče naše medijske hiše. Danes se nekako in včeraj vse vrti okoli Nove 24 TV. Očitno smo mi tista afera, s katero skušajo zrušiti novo nastajajočo vlado. Žal nekoliko premalo, pa vendar Nacionalni preiskovalni urad preiskuje medije, ki so poročali o ovadbi zoper Nacionalni preiskovalni urad. Zelo zanimivo, seveda smo ta medij mi in pa Demokracija in pa Nova24TV.si, naš portal. Tako za zelo zanimivo, tudi policija tega ne zanika. Zakaj so se tega lotili, pa ne povedo, ba je varujejo osebne podatke, sprašujemo se čigave naše, očitno. Tudi naslednji članek je kar zanimiv.
To je tista zgodba, ki se sedaj vrti, vrti že 2-3 dni, ko skušajo na vse kriplje povezati nekaj točk. Žal so naredili cel kup napak, za sporno so razglasili, da na našem mediju oglašuje privatno madžarsko podjetje. Moramo spomniti, da 30 milijonov, ki so jih dali Grki za Siol, očitno ni sporno, nakazilo iz tujine. Tudi ni sporno, da se Pop TV naplaja iz reklam, ki jih plačujejo hrvaška podjetja, srbska podjetja, nemška podjetja. Recimo, tam se je vrtela reklama za Volkswagen, pa nihče ni dejal od teh strašnih raziskovalnih novinarjev, da Angela Merkel financira slovensko levico. Tako da lahko vidimo, kako so vse te zgodbe nekako na koncu iztečejo v neko izjemno neumno in pa butasto premiso, da zgolj zato, ker je neko podjetje iz Madžarske in financira naš medij, pomeni, da mora biti pa to nekaj groznega. Seveda je vse to v luči te novice, ki jo lahko tukaj za mano vidite. Sestavlja se nova koalicija, seveda strici niso zadovoljni, želijo na predčasne volitve, kajti parlament bi po zadnjih anketah izgledal tako, da bi Slovenska demokratska stranka zmagala, vsi ostali pa bi skupaj oblikovali vlado, torej SD, LMŠ in Levica bi še prišli v parlament, tako da že videno v zadnjega 1,5 leta. Kar pa se tiče samega članka, pa vlada se sestavlja, ljudje se pogovarjajo in ko so danes režimski mediji pritiskali, kdaj bo izjava na sedežu stranke SDS, jim je SDS zgolj odgovoril, mi se pogovarjamo že vse od petka, kakšnih fiksnih terminov za izjave niti nimamo, zato ker se še pogovarjamo, stavite konje. Tako da, spoštovane gledalke in gledalci, pridite na naš spletni portal, tudi tam je veliko zanimivega za prebrati, vljudno vabljeni, toliko zaenkrat z moje strani, sedaj pa vračam besedo voditeljici. Hvala, Aleksandar. Tudi jutri bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo in po večini suho. Vabljeni tudi po oglasih v našo družbo, dokazali vam bomo, s čim vse se da ustvarjati, le volja mora biti. Popoldne bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo, predvsem v vzhodni Sloveniji, še pretežno oblačno s krajevnimi padavinami. Jutri bo sončno z občasno spremenljivo oblačnostjo, popoldne pa lahko nastane kakšna kratkotrajna ploha. Predvsem v Vipavski dolini bo pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od -5 do 1, na Primorskem okoli 5, najvišje dnevne od 6 do 11, na Primorskem do 13 stopinj Celzija. V četrtek bo sončno z občasno povečano koprenasto oblačnostjo. V noči na petek se bo prehodno pooblačilo, ponekod bodo kratkotrajne padavine, v petek pa bo spet po večini sončno. Draga gledalka, dragi gledalci, ponovno pozdravljeni v naši družbi. Gledate novice na Nova24 TV. Ben Wilson, 57 let star angleški umetnik, ustvarja iz odpadkov in smeti. Ukvarja se tudi s slikanjem, pri čemer pa ne uporablja barv, ampak obrabljene žvečilne gumije. Poglejmo. Britanec Ben Wilson se ukvarja z dokaj nenavadno vrsto umetnosti, če bi namreč temu lahko rekli tako. Doslej je že spremenil več sto žvečilk, ki so jih uporabniki zavrgli v, kot sam pravi, majhne umetnine. I'm Ben Wilson, people call me the chewing gum man. Sem Ben Wilson, ljudje pa mi pravijo človek s čigumijem. Zadnjih 15 let sem iz zavrženih žvečilk na londonskih ulicah ustvarjal umetnine. Tako iz odpadkov ustvarjam nekaj pozitivnega. Ležeč na brvi za pešce čez reko Temzo, Ben Wilson ravno kar zaključuje svojo najnovejšo kreacijo. Gre za miniaturno sliko, sestavljeno iz odvrženih žvečilk, ki je pritrjena na jekleno konstrukcijo peš poti. Trenutno ne delam na jekleni površini za pešce. Previdno sestavljam sliko in upam, da bo uspela. Ne gre toliko za milenijski most, gre za žvečilke na mostu in pomembno je tudi to, da se lokalne oblasti strinjajo,
saj me potem tehnično ne bodo mogli aretirati. 57-letnik zadnjih 15 let tako ustvarja po britanskem glavnem mestu ter oblikuje in barva ostanke žvečilk, ki pešcem ponekod predstavljajo pravo nadlogo. Tehnično je oseba, ki je izplunila žvečilko tista, ki onesnažuje okolje in povzroča škodo. Jaz pa iz smeti ustvarjam neke vrste umetnost in jih recikliram. Njegove umetnine človeka včasih spodbudijo, da se zamisli nad preprostimi dejanji, ki so morda samoumevna v vsakdanjem življenju, lahko pa imajo kar ogromne posledice za druge ter za okolje. Žvečilni gumi se je zažrl v kovinsko podlago, zato uporabljam akrilno barvo in gorivnik, s katerim barvo posušim, nato pa vse skupaj še polakiram. Njegove umetnine pa bi mu lahko povzročile težave z mestnimi oblastmi, saj tehnično nima dovoljenja za ustvarjanje. Za umetnost pa je pripravljen tudi trpeti, saj je bil že večkrat aretiran. S tem se ukvarjam od leta 2004, začel pa sem v Barnetu v severnem Londonu. Njegova tehnika ustvarjanja je posebna, saj gre za kombinacijo akrilnih barv, s katerimi premaže žvečilke, jih nato posuši z gorilnikom, za lepši sijaj pa na koncu doda še plast laka. Njegove stvaritve so neupadljive, a vseeno presenetijo marsikoga, ki jih ni pričakoval. Ustvarjal sem tudi že na Portugalskem, v srednji Evropi, v Bruslju, Parizu, Berlinu. Umetnost je skrita povsod po Evropi. Z žvečilnimi gumi se je začel najprej ukvarjati v domačem okolju v Muswell Hillu, sedaj pa se je osredotočil na milenijski most, ki ga vsak dan prečka več milijonov pešcev. To pa seveda pomeni, da je izpostavljen različnim pogledom, kakor tudi udarcem. A ti Wilsona, ki več ur na dan leži na tleh, ne bodo tako kmalu odvrnili od njegovega hobija, še posebej, ker so odzivi javnosti na njegove umetnine večinoma pozitivni. Draga gledalka, dragi gledalci, sledi oddaja Drugorazredni, potem pa še oddaja Tema dneva. Hvala za pozornost, ostanite v naši družbi še naprej in lepo pozdravljeni.